Cene gledalke, spoštovani gledalci, lepo zdrav iz nove oddaje, župan za vas, v gosteh smo, povabili so nas v občino Beltince in tako bo danes tekel pogovor z županom Markom Viragom. Marko, najprej hvala za povabilo, da smo v vaši sejni sobi občine Beltince. Hvala lepa seveda, da ste se udeležili. Kako bi povedali, informacije je potrebno deliti in seveda z veseljem vas povabimo v naš nekako studijo, če smem tako povedati, v naš hram ustvarjanja nekako zgodbe razvoja občine Beltinci, med drugim tudi seveda, kajti izvaja se tukaj seja občinskega sveta. In dobrodošli tudi seveda vaše poslušalke in poslušalke oziroma gledalke in gledalci. Hvala lepa, prav tukaj se je nedavno tega dogajala zgodba, redna seja občinskega sveta. Je res, da ste že na prejšnji seji sprejeli proračun za 2 leti, to se mi zdi kar pametna stvar občine, ki sprejema za 2 leti, za leto 23 in 24, torej nemoteno lahko delate, imate vse potrjeno, na tej seji zadnji pa pravzaprav je bilo kar nekaj zanimivih reči, neka poročila so bila, letna poročila za nazaj, za leto 22 in pa seveda imenovali ste tudi 2 podžupana. Ne? Tako, in če začnem na koncu, pa prijemo potem proti tistim letnim poročilom in pa programu dela in finančnih načrtov zdravstvenega doma, recimo Murska Sobota. Ja, na tej seji smo imenovali tudi podžupanjo, se pravi prvo podžupanjo v zgodovini občine in pa podžupana, to sta gospa Metka Lipič-Baligač in pa dosedanji, bi lahko tako povedali, podžupan gospod Roman Činč. Namreč, nekako ob tem razvoju občine, ki smo ga zagnali pred 4,5 leti, sedaj približno, ugotavljamo, da je potrebna tudi pomoč podžupanov, predvsem zaradi tega dogajanja, ki je dejansko zelo močno v naši občini, je tudi pošteno potem, da ta včasih, ko župan recimo ne more, da tudi podžupana gresta, da povesta nekaj lepega, da preneseta tudi dobre želje župana naprej. Po drugi strani pa seveda smo si zadali v letošnjem letu najverjetneje dokončanje strateškega razvojnega programa, kar pomeni tudi obilo dejanj tudi na tem področju. Oba imata odlične kompetence, po eni strani seveda podžupanje strani zdravstva, ta zdravstvena slika v občini Beltince ni taka, kakršno bi si želeli in bo tukaj dala svoje kompetence, znanje na mizo, da bomo lahko potem to, kar bo povedala, tudi zapisali. Po drugi strani seveda tudi izobraževanje, šolstvo je zelo pomembno za zdravo družbo, za družbo, ki gre dejansko v skladu z razvojem naprej. Tukaj bo tudi podžupan Roman dejansko predstavil nam tisto, kar on smatra. In to je nekako ta glavna zgodba teh 2 imenovanj. Poleg tega seveda, da statut oziroma poslovnik jasno pravi, da občina Beltinci ima 2 župana. Kar se pa tiče seje, pa smo na tej seji seveda poleg letnih poročil in pa programov dela obravnavali tudi nekako pravimo, nažalost, določen dvig cen pri odvozu odpadkov, ampak vsi vemo, minimalna plača se je močno dvignila, kar je prav seveda, potem stroške energentov grejo v nebo in to pač determinira stroške javnih storitev, tudi gospodarskih javnih služb, ampak še vedno smatram, da je približno nekje 10 evrov na mesečni ravni prava cifra, da si lahko privoščimo, da imamo po eni strani zdravo in varno okolje. Tako da to je nekako bila tudi oskrba na domu, pomoč družini na domu, tukaj je tudi določeno povišanje, ki pa seveda reflektira po eni strani seveda iz plačnih razmerij, ki so se v javnem sektorju sedaj na novo determinirala. In seveda stroški dela so pač tisti, ki neminovno vplivajo na storitev. Ostale stvari so pa več ali manj potem tekle normalno, se pravi letna poročila šole, zdravstvenega doma, program dela zdravstvenega je bil sprejet. Tako da smo na tej seji nekako zastavili si dodatne cilje in želje za naprej. Proračun pa seveda je bil že 1 sejo nazaj sprejet in se že zelo, zelo, zelo aktivno izvaja, tako po ene strani investicije, kot pa tudi seveda v tisti socialni noti, kjer smo ohranili torej ogromno sredstva ali pa vse sredstva, ki so bila vezana tako na pomoč društvem, kmeticom, gospodarstvu in še bi lahko naštevali. Marko, zanima me samo ena stvar s tem, kar ste povedali sedaj, odvoz recimo odpadkov smeti. Vsaka občina sprejema dvig odstotkovno po svoje. Je tu kakšna, ne bom rekel sedaj želja, jasno, tisti, ki to izvaja, bi želel, da bi se to dvignilo, ampak koordinirate kaj zadeve župani med sabo, recimo vsaj na levem bregu reke Mure? Ja, seveda je dejansko cena pripravljena v skladu z metodologijo, v skladu z zakonodajo. Vsej za Prekmurje lahko povem, da
oziroma vsaj tam, kjer Zaubermar komunala izvaja to vrstno javno službo, da je dejansko narejeno skladu zakonodaje, to je tudi večkrat bilo že preverjeno in tukaj ni nekako bojazni, da bi po eni strani seveda izvajalec želel maksimizirati, morda dobiček celo, ne? Po drugi strani pa mi seveda tudi kot občine si želimo, da je to nekako v neki normalni višini, zdržni višini in smatramo, da smo nekako vedno pridemo skupaj. Po drugi strani pa tudi, če ne bi sprejeli, na koncu leta se obračun naredi, cene se postavi in potem občina s proračunom mora pokriti morebitno izgubo. Ne? Tako da pravim, tukaj smo toliko pošteni, tako izvajalec kot občine, ki se med sabo usklajujemo, vendar pa seveda med nami prihaja do določenih specifik, jasne. Ampak važno je, da imenovalec, kar se tiče gospodarske javne službe zbiranja odpadkov, pa tudi odlaganja in pa obdelave, enoten, to je tudi preverjeno večkrat na ravni države, kajti se vključujejo naši, ki upravljajo, torej tako Zaubermacher komunala kot CEROP, v analizo stroškovno, ki jo pa izvaja gospodarska zbornica, tako da, oziroma komunalna zbornica, tukaj je potem nekako ta bojazen, da bi morda nekdo delal tako po domače ali pa mimo vrste odveč. Hvala za tole pojasnilo, verjetno tudi naše gledalke in gledalce to zanima, sploh iz dežele v Muri. Kaj se dogaja? Nekaj novega se dogaja v poslovno-industrijski coni, vse na videz je videti nekaj novega, zasadili ste, ne? Tako kot smo obljubljali, pa eni strani, seveda obljubljamo vsi radi, ne, ampak tudi izvršujemo te obljube, smo čez 3500 sadik sedaj pozasadili, tako da včasih se rad pa zdaj pohecam, ne, ka določene občine 4-5 dreves posadil, pa jih 10 zraven stoji, pri nas je pač 30 ljudi delalo cel dan na polno, pa je zasadilo 3500, ne. Tako da to je malo heca, ampak smo obljubili, po eni strani seveda sami sebi, kot pa tudi vsem tistim, ki živijo zraven, da bo ta vpliv poslovne industrijske cone poskušali ga bomo minimalizirati, tako po eni strani hrup, kot tudi protiprašno, ne, da bi nekako zeleno oazo Beltne sukaj naredili za to zasaditvijo. Tukaj se moram zahvaliti tudi gospodarji Matjašec, profesorici, ki nam je naredila skupaj s svojo ekipo to zasnovo in pod njej zdaj začnemo, to je prva faza, nekje pa potem bomo peljali ob robo industrijske cone vse do glavne ceste, to zasaditev. Jaz upam, da nam bo to v 2-3 letih uspelo. Industrijska cona pa seveda se počasi preveva v drugo fazo, torej komunalno je, bo opremljena nekje, računamo, junija. Zveseli dejstvo, da se je že v mestni fazi tudi našel najverjetnejši investitor, ki bo zakupil en hektar, smo v neki fazi zaključka pogovorov. Tudi ogromno investitorov se je sedaj, veseli seveda, da so to domači z naše občine nekateri, ki bi radi preselili ali pa na novo postavili tukaj dejavnost. Tako da jaz verjamem, da bomo do konca leta to poslovno industrijsko cono s temi 10-11 hektari zapolnili in potem je naša želja, da gremo počasi pa res proti Lipovcem, da pa tam začnemo migati na polno okrog mednarodnega logističnega centra oziroma kakršnokoli, ampak da res maksimalno izkoristimo to geostrateško lego železnice, neposredne bližine železnice na avtoceste. Še kakšne druge večje investicije, ki so v teku v občini, pa jih nameravate letos dokončati, pa morda katero od teh večjih začete? V programu imate zelo zastavljen ambiciozno in pa seveda investicijsko usmerjen proračun za 2 leti? Tako, nekako smo sicer povedali, ne, da pa ne, mislim, malo se to zdi, da se opravičujemo, ampak mi smo krajevni skupnosti jim povedali, da v letošnjem letu morda ne bo toliko posameznih projektov po posameznih krajevnih skupnostih, ampak izvajamo tega, ki je v industrijski coni 1 400 000, potem vodovod druga faza se načeloma po vseh vaseh izvaja, tam je čez 1 800 000 evrov sredstev, potem prejeli smo odločbo za medgeneracijsko središče v Beltincih, kjer se bo izvršila nadzidava kulturnega doma oziroma stavbe zraven, tudi to je čez 400 000 evrov. Tako da pravi, mi imamo nekje 3-3,5 milijone, pa od tega imamo približno 2,5 milijona sofinancerskih sredstev, kar je seveda za pohvaliti sodelavce in pa vse, ki nam pomagajo in delamo. Ne? Pričakujem seveda tudi pozitiven odgovor na otoku ljubezni, kar se tiče mlina. In če bo nam bo to v letošnjem letu vse uspelo, potem smo res v enem letu naredili to, kar po navari delamo 3-4 leta. Tako da jaz verjamem, da
smo dokazali, da smo sposobni, dokazujemo in dokler bomo nekako sedeli na teh odgovornih mestih, se bomo tako tudi obnašali, torej bomo razvijali občino v tisto smer, da bomo počasi res na njo vsi čim bolj ali pa najbolj ponosni. Precej je bilo takole pogovora odmevnega tudi z televizijske oddaje, kjer ste predstavljali eno novo področje za Rome, morda za naše gledalke in gledalce, pojasnite, zakaj gre, kdaj bi se to lahko začelo udejaniti, tako da vedo tudi to informacijo. Ja, kar se tiče seveda morebitnega novega romskega naselja in pa potem seveda preselitev obstoječih Romov, ki so tukaj v to novo naselje, moramo biti pošteni, pogovarjamo se skoraj že 60 let o tem področju, govorim za našo občino recimo, ne, se pogovarjamo vse skoraj 60 let in nekako vedno ugotavljamo ene in iste težave, izzive, probleme, kakorkoli lahko to naslovimo. Torej, da je bivanska problematika, stanovanjske razmere so katastrofalne in če dejansko že na osnovi, na prvi stopnici pademo pri nekem normalnem razvoju, potem je brezpredmetno razpravljati o vseh ostalih implementacijah, ne vem kakršnih študij, ki so bile narejene v teh desetletjih, zmetanih je bilo ogromno denarja, tudi v milijone lahko gremo evrov, ampak izplena se v naši občini ni. Ne? In tukaj je tudi vlada Republike Slovenije ugotovila že v preteklosti in pa tudi ta, da je potrebno korenita sprememba tukaj, zato sta bila dejansko pri nas predstavnika te delovne skupine, gospod Igor Šoltes in pa gospod Grizold in dejansko sta tukaj ugotovila, da to niso vzdržne razmere za bivanje človeka dostojnega življenja in takrat smo tudi povedali, da mi že nekako načrtujemo preselitev na bistveno drugačno lokacijo, to je nekako Fazanarijo med Gančani in Beltinci, seveda še v KO Beltinci in da je tam dejansko lahko tisto, kar oni sami govorijo, v naravi z naravo. Ne? In veseli tudi dejstvo, da so na vse zadnje, ko smo jim predstavili idejo, bili velika večina, da se želijo preseliti. Ne? Se pravi, to je tudi prvi pogoj, da sploh lahko o tem razmišljamo. Sedaj pa so delavci in pa za to delovno skupino, pa tudi seveda Centru za socialno delo in pa policijo, iščemo vse tiste stvari, ki je potrebno še narediti. Delamo torej, da bi uspel ta projekt, kajti smatram, da če nam uspe, potem bomo nekako od Romov, ki so tukaj lahko ne samo bom prav jih gledali, da uživajo pravice, ampak predvsem, da bomo od njih lahko zahtevali dolžnosti in pa, da se bodo odgovorno obnašali, tako kot se obnašamo vsi tisti, ki smo poleg njih seveda sestavni del te družbe. Zanimivo, bomo spremljali seveda tole dogajanje. Zimsko spanje je za nami, ne? V navednicah, vse se ni spalo, ne? Ampak pričenjajo se seveda dogodki tudi zunaj, ne več samo znotraj nekih dvoran, nekih poslopi. To se pravi, kar kopica prazniki so pred nami, Gančki Majoš, stoletna tradicija, ne? Tudi letos verjetno boste tam, bomo tudi mi spremljali zadevo in potem seveda v mesecu maju, junijo v nadaljevanju seveda kopica dogodkov. Beltinci so poznani kot eno žarišče kulturnega dogajanja, turistične zgodbe in pa seveda etnografije kot takšne. Tako, predvsem na te etnografiji, ne, oziroma teh običajih, ki je recimo v primeru Gančkega Majša so prerasli v nesnovno kulturno dediščino, recimo Sotiša Marijanka, ki smo uspeli vpisati tudi. Ne. Spravi, Beltinci smo res, ali pa občina Beltinci, smo res z kulturnega vidika ali pa etnografskega vidika, po mojem, v samem vrhu Slovenije, tudi po tistih najbolj znanih ali pa kvalitetnih kulturnikih verjetno posegamo v sam vrh. In potrebno je potrebno to obelodaniti, je potrebno o tem govoriti. Seveda Gančki Majaš je pred nami, jaz verjamem, da bo tako kot vedno tudi letošnji zanimiv, da bodo predvsem mlada generacija, ki je sedaj odgovorna za to, prevzela tudi vse tiste navade, ki pričakujemo, da bodo odrasli potem v odgovorne, zrele, pa tudi, bom prav po eni strani, pogumne in pa drzne občane občine Beltinci. Pred nami je seveda tudi praznovanje 27. aprila, recimo imamo tukaj tudi pridejo zapet nam kombinatke. Marko Vosenje je tukaj, zgodil se je pohod ob dnevu zemlje, dan zdravja, istočasno sicer zaradi slabega bremena. Bilo je več kot 100 udeležencev, tudi kulinarika, ki je bila na otoku ponujena, je pošla. Tako da mi smo res zanimivi za te stvari, jih dvigujemo na višji nivo. Pomembno je pa poudariti tudi svojo 5. maj in pa dejansko regrutacijo. Ne? To pa je tudi eden izmed dogodkov, ki morda
ohranjamo ga še samo mi in pa ne vem, če katero občino v Sloveniji, mislim za eno, vem, da je, ampak daleč od tega, da bi bila v taki obliki, kot je tukaj z sosednjimi občinami seveda. In vojska, slovensko vojsko je zna, s pridom to izkoristiti, se zelo radi vračajo sem, so organizator, tudi držijo tempo včasih, ko morda kdo pravi, da pa letos pa je malo manjša udeležba morda predvidena, kakorkoli, ne to za njih ne predstavlja nekega vire, je zelo pomembno, da se torej tudi vojska predstavi, predvsem pa, da se ta prav, domoljubje, da se dvigne na višji nivo, da res tudi mladi res začutijo potem, da nekoč je bil to zelo pomemben trenutek v življenju, tudi pa zelo danes. Zelo pomemben, ne? Tako, sicer jaz težko povem, ker ga nisem več bil deležen, ampak tako je, ne? Se pravi, mladim je treba tudi te običaje dajati v nekako pred ogledalo in da bodo videli, da se da od tega tudi kaj pametnega ali pa pozitivnega odnesti, ali pa da se od tega ogromno pozitivnega lahko odnese. In to je nekako tista želja. V letošnjem letu bo prišel tudi Žan Kranjec, recimo, zdaj s Filipom Fliserom nekako se težko usklujemo, ker več ni sestavljen. Ja. Bomo ga poskušali nekako privabiti kot občina sami. Ne? Super. Kopica dogodkov, potem seveda folklorni festival. Praznovanje krajevne skupnosti, to zelo znate dati ljudem veljavo za njihove praznike, bodi si, da je to Dokležovje, bodi si, da je to Lipa, Gančanje ali pa kateri druga vas. Tako, sej z Dokležem nekako začnemo ponavadi z Žabjo nočjo, potem pa se to nadaljuje preko Krumplove noči, preko dneva Buč v Lipovcih recimo. Potem to gre Ižakovcih, bom rejtek tradicionalni bivrečki dnevi. Vsaka vas ima res svoj tradicionalni dogodek, ki je tudi z nekega masovnega vidika, ne? Če zdaj tako bojamo obiskovalnja, zelo dobro obiskan. Potem pa tukaj prihaja ta mednarodni folklorni festival, ki je nekako top zgodba te naše kulinarike, pa tudi etnografije. In pa seveda na koncu avgusta pride potem nekako združeno še občinski praznik, ki je pa dejansko poskušamo povezati potem vse te krajevne skupnosti v enotno zgodbo, kjer se predstavi še enkrat ponovno lahko vsaka krajevna skupnost. In tako da tudi letos planiramo. Drugo leto pa bo 105. letnica združitve in verjamemo, da se bo tudi tisto sovpadalo z občinskim praznikom in da bomo v Beltincih potem tudi državni praznik proslavili, tako kot ga pač v Beltincih vedno smo in vedno bomo, z največjim veseljem in pa z največ domoljubja, kar je le možno. Kaj bi si Marko Vira kot župan želel za letošnje leto? Jaz želel bi si, da vse te plane, ki jih imamo, nekako izpeljamo, tako kot so zastavljeni, kot so željeni, potem pa seveda, da kot družba postanemo še bolj enotni, jaz ne pravim, da moramo biti enotni, ker to skoraj da ni mogoče, ampak da kot družba res postanemo bolj enotni, bolj pozitivno naravnani, da prenehamo s temi nekimi delitvami, polarizacijo, ne vem na kakšne stvari, kajti to slabo vpliva tudi na vzdušje in to je tisto nekako po eni strani seveda, da občina gre naprej, da občina se razvija tako, kot jo imamo zastavljeno, po drugi strani pa tudi kot družba, da res gremo za tem razvojem v pravo smer, da bomo na koncu, jaz se vedno rad pravim, ne, ta moto, da bomo občina, na katero bomo vsi ponosni in dajmo potem tudi biti kot družba, Prekmurci ali pa Slovenci, kakorkoli takšni, da bomo čim več ali pa skoraj si ponosni na to, da smo to, kar smo in da res radi živimo tukaj, kjer živimo. S to lepo mislijo v predprazničnih dneh se zahvaljujem Marku Viragu, županu občine Beltinci, za tale pogovor in za povabilo. Morda še voščilo za praznične dni, za vse gledalke in gledalce? Tako, jaz si želim, da prazniki zelo sovpadajo s tem, da bomo ogromno lahko doma, delodajalci pač naj tukaj malo zažmirijo ali pa si naj ne slišijo preveč dobro, ampak tako pač je, naj se ljudje spočijajo, naj se podružijo, naj se poveselijo in kajti kresovanje, 1. maj, 2. maj, kakorkoli, to so res prelepi prazniki, da bi morda razmišljali o čem drugem, razmišljali o tem, da se poveselimo, da res si sežemo tudi v roke, se objamemo, kaj tega je bilo v preteklosti nažalost premalo. Predvsem pa, da boste tam, kjer želite biti in pa v krogu tisti, s katerimi želite biti. Hvala s tem voščilom, cenjene gledalke in gledalci, se tudi poslavljam z oddaje Župan za vas. Do prihodnje seveda vam želim vse dobro in lepo. Pa srečno, praznujte te praznike.